Dober večer, drage maturantke in maturantke, spoštovani starši. Dober večer, gospod ravnatelj in učitelji srednje šole Zeno Pilon Ajdovščina. Dober večer, gospod podžupan in drugi gosti. Dobrodošli na prireditvi, s katero naša šola že vrsto let tudi javno čestita svojim dijakom za uspešno opravljeno maturo. Z maturo ali z redostnim izpitom se maturantje dokončno poslavljate od srednješolskih let in vstopate v svet odraslih, zrelih ljudi. Vanj vas želimo spremiti s popotnico. Letos smo jo poimenovali Ladje Smilene, da bo začetek novega potovanja svečan in prijeten. Postati to, česar se danes veselimo, je bila vaša želja in želja vaših učiteljev, ki ste jih, drage maturantke in maturantje, ob vpisu na našo šolo izbrali za svoje vodnike na poti do skupnega cilja. Delo, vztrajnost, pa tudi medsebojno zaupanje in spoštovanje je bilo potrebno, da smo danes upravičeno ponosni vsi. K besedi vabim ravnatelja naše šole, gospoda Andreja Rutarja. Drage maturantke, maturanti, spoštovani gosti, lepo pozdravljeni. Maturantke in maturanti, znanja, izkušnje in spretnosti, ki ste jih do sedaj pridobili, vam nihče ne more vzeti. Vesel sem, da imamo v Ajdovščini možnost kvalitetnega izobraževanja in da smo sodelovali pri nabiranju vaših izkušenj in spretnosti. Mesto brez kvalitetnega srednješolskega izobraževanja ne napreduje, nima razvoja. Mladi odhajajo in se ne vračajo. Vsi, ki smo se izobraževali v Ajdovščini, nosimo pečat šole vedno pri sebi. Tako računam tudi na vas, da boste dobre izkušnje delili čim širše. Jutri je obletnica rojstva Vena Pilona, slovenskega slikarja, grafika, fotografa. Ajdovca, po katerem naša šola nosi ime. Bil je velik človek. Odšel je v svet, svojega kraja in domovine pa ni pozabil. Naredili ste maturo. Matura je preizkus znanja, vztrajnosti in vzdržljivosti. Kdor ima znanje, nove ideje in vztrajnost, je sposoben ustvarjati in ukrojiti uspešno prihodnost. In vi ste tisti, ki boste gotovo krojili prihodnost. Želim vam uspehov v prihajajočem obdobju. Bodite še naprej vztrajni, kar ste že dokazali z opravljeno maturo, uspešni pri nadaljnem študiju in delu ter srečni v življenju. Še enkrat čestitam vam,
učiteljem in staršem, ki so ostali ob strani za uspešen zaključek šole. Po prireditvi pa vabim vse na klepet in prigrizek v avlo dvorane. Najlepša hvala, gospod ravnatelju. Človek, ki ima dovolj modrosti, v vsakem zgodovinskem obdobju poišče način življenja, ki človeštvu koristi in tako nadgradi kvaliteto življenja za poznejše rodove. Tega se zavedajo tudi predstavniki naše lokalne skupnosti. Zato v mikrofonu vabim podžupana občine Ajdovščina za področje družbenih dejavnosti, gospoda Mitja Tripkoviča. Cenjen profesorski zbor, predvsem pa drage maturantke in maturanti oziroma skorajšnje študentke in študenti. Upam, da ste najdaljše počitnice doslej koristno izkoristili, kajti pred vami je nov pomemben korak, ko se podajate novemu znanju naproti. Iz lastnih izkušenj vem, da ste polni pričakovanj, morda tudi negotovosti, kako se boste znašli v novem okolju, v drugačnem načinu dela. Toda v vsakem primeru bodite vedoželjni, pogumni in odločni. Zavedajte se, da je znanje močno orodje, ki odpira marsikatera vrata. Vedno ne bo lahko, toda kdor ustraja, zmaguje. Poiščite nova prijateljstva, med pravimi kolegi je lažje. Vse skupaj bo zgradilo vašo osebnost in iz vas naredilo velike ljudi, ki vedo, kaj hočejo. Ne dopustite, da bi ušel v nič noben vaš talent. Izkoristite in uveljavite vse svoje darove. Ste naše veliko upanje, ne glede, kaj ste izbrali in kam odhajate. Mi vas pričakujemo čez 3, 4, 5 let ponovno v Ajdovščini. V tem času se bomo v občini trudili, da vam zagotovimo primerna delovna mesta, da zgradimo še kakšno stanovanje, da bo Ajdovščina nasploh živahno mesto, mladim prijazna občina. Vsem skupaj in vsakemu posebej srečno v novih izzivih. Hvala. Županu za spodbudne besede. Zakaj je nebo? Nebo je zato, da po njem jadrajo oblaki, da skozen obliskujejo sonca bleščeči koraki. Nebo je zato, da po njem letajo ptice, da oko si v daljavah pripne sine perutnice. Nebo je zato, da imajo misli krila, da mu letijo brez težnost, brez strahu, da bi se jim zlomila. Za filozofa so največji izzivi otrokovi zakaj? Z iskanjem odgovorov na nje, začenja učenje, učenje za življenje. Vi, drage maturantke in maturantje, že poznate odgovore na mnoge zakaje. Tri med vami pa so v tem presegle meje povprečja in so uvrstile v sam vrh slovenskih maturantov. Na oder vabimo naše letošnje zlate maturantke. Anuš Pacapan.
14 letošnjih maturantk in maturantov pa je skozi vsa leta srednje šole izkazalo odlično znanje pri večini predmetov. Po knjižne nagrade naj pridejo 4 leta odlični dijaki. Z gimnazijskega programa so to Andraž Furlan in Nika Furlan. Ni res, da le sanjam in čakam, se zidam, nevidno sem hišo. K tebi potujem vse svoje življenje. Vesel te bom zmeraj, ko prideš. K tebi potujem vse svoje življenje. Dokler še zmoreš verjeti, da svet ni brezuben in beden in rada ga moraš imeti. Pisala sem v neizprostni roki. Počasi izpisujem, ljubim svojo iluzijo. K tebi potujem vse svoje življenje. In ko bo življenja konec, kako boš potovala? Pridi mi naproti. Hodim počasi, a se ne utrudim.
Moje življenje je potovanje k tebi. Bodi moj dom. Doma ni. Vse je potovanje. Bodi moja sreča. Sreče ni. Sreča je želja. Bodi moj mir. Ne imenuj življenja z imenom smrti. Sam moram biti. V večnosti sebe in sebi večnost odkriti. Svoje prozorne peruti brez dalje razpeti in mirno stranstva vase ujeti. Začuti bitje srca. Tvojega srca. Gledaš in vidiš. Barve, barve, barve so zato, da svet ni črn in bel, ko opiraš vanko. Megla, megle, sive megle. Po dolgem in počes se valijo megleni valovi. Včasih je svet tako čuden in tuj in boleče drugačen. Neznani cel je skrčen in spačen. Človek in bolečina v dihu, v gibu. Gnezdena v skaljenih očeh, zgoščena v odsekanih vzdihih. Razpršena v krikih. Enosta. Človek in bolečina. Ne boli grlo. Boli breme. Ne boli oči. Boli krivica. Ne boli glava. Bolijo misli. Ne boli hrbet. Boli neizgovorjeno. Ne boli srce. Boli ljubezen. Prav tam, ki lahko vse ozdravi. Jaz več ne vem, kdo sem. Sem človek ali stvar, ki ni ljubezni vredna. Zamujeni trenutek je vrtnica, ki zveni v samoti. Zamujeni trenutek je beseda, ki utihne vase nema neizgovorjena. Zamujeni trenutek je nasmeh, ki zleti z ustnic, še preden razpne peruti. Zamujeni trenutek je vse, kar se vase osuje, ko se komaj rodi in zasluti. Mi dva sva, ti in jaz. Povem ti dosti lepih besed. Na vratih morava za življenje. Ne misli na smrt. Poslušaj, vrtnica se je razcvetela. Sonce je šlo žareče. Nikoga ni, razen tebe, da bi mu to povedala. In vsak dan je bolj res. Vedno je tako, kadar ljubimo. Posteljo najni dlani položiva svet, da se spočije, da se ogreje od najnega diha. V svet je v najnih rokah, najnih prepletenih prstih. Vedno je tako, kadar ljubimo. Kadar ljubimo. K tebi potujem vse svoje življenje. Moje življenje je potovanje k tebi. Podaril si mi šopek belih brez, povezan z dolgo, svetlo cesto. Podarila si mi sončni plet in mi ga obrnila. Podaril si mi nasmeh priprtih oči. Prosti, nisem se zahvalil. Za breze, za cesto. Za sonce. Videla sem samo tvoj nasmeh. Gledal sem tvoje oči, a nisem mogel izreči besede. Tako dolgo sem gledal oči, dokler v njih nisem zagledal sebe. V tvojo misel hodim spat in sanjam tvoje sanje. Jaz v tvojih, ti v mojih. Le mi dva veva sanje. Kakšen je cvet, ki večno cveti? Kakšen je ogenj, ki ne dogori? Jaz vem, da pri tebi bo roža cvetela in večna toplota bo dušo ogrela. Kakšna je voda, ki strast pogasi? Katero je čustvo, ki najbolj boli? Voda življenja bo strast pogasila. A duša se moja je s tvojo izlila. Ti veš, da kot sonce se znova rodiva. Zato me že stotič poljubiš, kot prvič. In najna zgodba se znova začenja. Med nama je zopet skrivnostna bližina in
in dan bo prepon hepenenja. K tebi potujem vse svoje življenje. Moje življenje je potovanje k tebi. Jutro razgrinja ladje svilene. V barvo daljav mehko potopljene. Na ladjah svilenih plujejo sanje. Majhne. Velike. In čisto vsakdanje. Na ladjah svilenih se skrivajo želje. Za srečo popotno. In za veselje. In tudi potlej, ko prispejo pristan. So tam nove ladje iz svilnatih sanj. Pravilo 153 naših dijakin in dijakov. 57 na splošni maturi, 96 pa na poklicni maturi. Poleg staršev so na svoje maturante prav gotovo najbolj ponosni njihovi razredniki, ki jim bodo nocoj čestitali in stisnili roko v imenu šole. Najprej bomo izrekli čestitke dijakom, ki so uspešno opravili splošno maturo, torej gimnazijskim maturantom. Zato na odr vabim razrednika lanskega 4. A razreda, gospoda Matjaža Preslja in njegove maturante. To so... Ana Bajc. Dominique Teacher.